Sem Anže Širok, član KMN-o Plastajsko Berida in slovenski futsal reprezentant. Futsal mi je všeč, ker je hitra, dinamična igra, z veliko goli in nikoli ni dolgčas. Moja futsal vrlina je moja moč in razigravanje soigralcev. Po poslušanju slovenske himne začutim ponos in čast, da lahko zastopam barve naše države. Moj najljubši reprezentančni trenutek je zmaga nad Španijo v dodatnih kvalifikacijah za svetovno prvenstvo. Po mojem mnenju je najboljši slovenski igralec futsala Kristjan Čujec. Futsal Euro 2018 mi pomeni krono moje karijere, gre za največji spektakel in za odlično promocijo našega športa. Bodi z nami tudi ti.